Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. V sredo je potekala redna seja, peta seja občinskega sveta občine Radovljica, na kateri so obravnavali kar 17 točk, vse pripeljali srečno do konca, mi pa smo se ustavili pri županu občine Radovljica, Cirilu Globočniku, da preskočimo, kaj vse so se dogovorili na seji. Najprej pa seveda lep pozdrav. Pozdravljam tudi vse vaše gledalce. Ena osrednjih točk tokratne seje je prav gotovo razvojni načrt Alpskega letalskega centra do leta 2030. In kakšni so ključni izzivi pri tem razvojnem načrtu? No, tukaj moram povedati, da so kar zelo sodelovali vsi deležniki, ki so prisotni tako ali drugače na letališču. Seveda nam ni vse eno, ker zdaj v zadnjem obdobju, pa lahko rečem, kar 10 let nimamo večjih problemov, predvsem z našimi občankami in občani. Seveda občasno je kakšen problem, ki ga rešujemo, to pa zato poudarjam, ker je status letališča kot režijski obrat in je podrejen direktorici in meni. Sem pa zadovoljen, da je bil ta dokument sprejet, ker predvsem je naravnan trajnostno, da lahko sooblikujemo ta del, ki je za nas izrednega pomena, da se bo razvijal torej s tempom, ki ne bo prevelik in ne bo povzročal težav za bivanje. Seveda je pa tudi pomembno to, da je dobro sodelovanje z vsemi, kot sem v začetku omenil, deležniki, ki so prisotni na letališču. Seveda eden izmed prvih ali pa prvi je tudi Alpski letalski center, kjer so združene vse dejavnosti na tem letališču, tako da so svetniki in svetnice ta dokument podprli. Že v lanskem mandatu ste obravnavali osnutek za dvorsko vas v Pekarne, v letošnjem letu pa sprejeli odlok. Ja, res je, mi smo v prejšnjem sestavu sprejeli osnutek tega odloka. Seveda pravila so taka, da sem svetnice in svetnike povprašal, če nadaljujemo s tem postopkom. So izglasovali da, no, in tudi tukaj je bil ta predlog potem tega odloka sprejet. Gre pa za pobudo lastnikov tega območja. Mi smo upoštevali pripombe in iz prvotnih 25 stavbnih objektov prišli na 7, da ne obremenimo preveč tega okolja. In tudi ta dokument je bil sprejet s predlogom. No in na sami seji pa ste sprejeli kar še tri osnutke. Katere? Eden je bil od Doline, drugi je bil od kmetije Jelencna v Sišah. Ja, res je, zdaj Dolina, kot veste, je praktično skoraj vsa že pozidana. Vendar se pa občasno pojavijo kakšni dodatni, ne problemi, ampak želje posameznikov, predvsem tistih, ki že nekaj časa živijo tam na tem območju in v skladu z tem projektom gre za razširitev enega objekta in je bil tudi podprt, konkretno govorijo o Dolini. Seveda za kmetijo Jelenc, ki je na območju krajevne skupnosti Podnart, ravno tako želimo spodbujati kmetovanje. Gre pa za razširitev enega izmed večjih kmetov. Tudi ta osnutek je bil sprejet. Obravnavali pa ste tudi točko razvoz kosil, pri kateri sodeluje dom Janka Benedika in odslej imajo vsi enako ceno, ki jo subvencionira občina Radovljica. Res je, no, tukaj je bilo kar dovolj vprašanj. Predvsem v začetku so bile te cene različne.
kaj ti razvoz poteka iz Radovljice in vemo, da imamo kraje, ki so kar nekaj kilometrov oddaljeni iz centra, pa bom dal za primerjavo Podnart, ki je najbolj oddaljen. Tako da imamo tri cone in vsi prejemniki ali pa odjemalci bodo imeli odslej to ceno izenačeno, razliko bo pa pokrivala občina Radovljica kot subvencijo in se mi zdi, da je to lep prispevek tudi tistim, ki živijo malce oddaljeno od središča občine. No, podana pa so bila tudi poročila, tako kot vsako leto, tudi letos na seji poročilo postaje, policijske postaje Radovljica, medobčinskega inšpektorata, gasilcev, Ragorja. Ja, zdaj teh poročil je bilo zelo veliko. Mene kot župana najbolj zanima ta varnost in pa tudi, bom rekel, problemi, ki se skozi leto pojavljajo, bodi si v cestno-prometnem sistemu ali pa tudi kot same varnosti, vandalizma. Zaenkrat ugotavljamo, da imamo, bom rekel, kar vzpodbudno stanje, vendar pa smo na koncu ugotovili, da moramo predvsem vzpodbujati tako že v predšolski vzgoji, potem osnovnošolski in srednješolski, da imajo otroci in vsi odnos do družbenega premoženja. Nekako ugotavljamo, da se trudimo tako preko prostovoljcev kot tudi naše komunale, da imamo čim manj demoliranih stvari in tudi opozarjamo na probleme in sem prepričan, da smo na dobri poti, ne tako kot po večjih mestih, ki imajo kar večje probleme. V Mošnah se nahaja cerkev svetega Andreja, ki pa je dobila status lokalnega pomena. S kakšnim namenom? Ja, tukaj je bila pa vloga župnije Mošne, da pridobijo ta status, predvsem iz razloga, da lahko kandidirajo na razpisih, katere daje Ministrstvo za kulturo. Do zdaj tega ni bilo in so bili preveč prepuščeni tako našim razpisom, ki jih imamo za sakralne objekte, kot tudi potem financiranje strani nadškofije. To bo od zdaj naprej tudi omogočeno in smo to sprejeli, ker ni bilo pripomb, tako osnutek kot tudi predlog na tej seji. Na sami seji je bila tudi direktorica Ragorja Eva Štravs-Podlogar in ona je pač predstavila sistemizacijo delovnih mest, ki jih pravzaprav potrebuje za določene projekte. Ja, in res svetniki je, ste sprejeli nek določen sklep. Ja, mi smo sprejeli pravzaprav sklep, da se te naloge v sistemizaciji delovnih mest prelagajo na direktorico oziroma direktorja, kadarkoli bi bil Ragorja, kar se mi zdi izredno pozitivno, da je to operativna zadeva, ne pa da odločajo občinski sveti. V petek vam je upravna enota občine Radovljica izdala uporabno dovoljenje. Prisoten pa je bil tudi predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije Franjo Bobinac in pa nekdanja športnica Sara Isaković. Res je, no, jaz sem pravzaprav izredno vesel, da je tudi urejena papirologija. Ob tem se vsem zahvaljujem, ki so sodelovali tako ali drugače. Imeli smo to čast, da je bil ravno ta dan prisoten predsednik Olimpijskega komiteja, si je ogledal objekt, kajti mi smo v bistvu v okviru Olimpijskega športnega centra Bled Radovljica to prvo fazo zdaj naredili, pripeljali do konca. Tukaj najavljam, da je vsa podpora tudi vnaprej, tudi ob sofinansiranju torej države kot take.
In pa najavljam tudi, da bo dan odprtih vrat 16. junija od 13. ure dalje. Vabim vse, da si ogledate novo pridobljeni kompleks in pa uradna otvoritev bo ob 17. uri. Tako da vljudno vabljeni, da vidite, kakšna je pridobitev te prve faze za občino in pa širše. No in ker 25. junija praznujemo dan državnosti, boste pripravili tudi ob tej slovesnosti verjetno proslavo, tako kot vsako leto pri Lipi samostojnosti. Seveda, vsako leto je tradicionalno pod Lipo tudi atletika bo sodelovala, torej vedno imamo teke za mlajše, starejše, tako da vse tradicionalno poteka in se veselim tudi te prireditve. Zahvaljujem se vam za pogovor, uspešno delo in srečno. Hvala tudi vam. Dobro.